S tem se ukvarjajo več ali manj vse evropske in svetovne institucije, od UNESCO, Evropske unije, Sveta Evrope, OECD-ja, in ponujajo načine boljšega izobraževanja. Ponujajo resolucije, priporočila, dobre prakse in države, Slovenija je seveda članica vseh teh organizacij, imamo na voljo celo vrsto pravnih osnov za to, da jih ugradimo v našo zakonodajo.